občinstva Dejan Rusič prihaja na igrišče, še en debitant, ki tudi čestita Novakoviču. To si je potem priigral Mira Čimović in priložnost za naše. To je Dejan Rusič. To travo odlično pozna. Birsa je... Anko Šribar je dobil priložnost, je zadel polno. Imel pa je še eno priložnost pred... kazenskem prostoru, in če se je odločil za prekršek sodnik, potem bi prav gotovo moral pokazati na belo točko, to da Celjanov to ne moti, kajti izenačili so na 1-1. 1-1 v 52. minuti. Prav gotovo za Celjane zlata vreden zadetek, prava bomba Dejana Rusiča, in v tretjem nevarnem poizkusu je celjski ostrostrelec vendarle zadel. Poglejte, prek živega zidu, prava bomba, ne v vratarjev kot, Murko je bil prekratek. 1-1, torej v 52. minuti, no in sedaj tudi more biti na nedosojena 11. Sešlar. Gobec in Štromajer. Gobec proti Rusiču. Rusič v priložnosti. Rusič strelja in končno so Celjani zadeli v polno. 1-1. Rumeno-modri so si zaslužili ta zadetek po številnih priložnostih. Potem, ko so bili večji del srečanja boljši nasprotnik, imeli so pobudo, no sedaj pa je vse skupaj kronal Dejan Rusič. Po podaji Sebastijana Gobca se je lepo obrnil in strelom v daljši kot vendarle zatresel mrežo slovitega Panathinaikosa. 1-1. Je zamenjal napadalca Bakariča. Bakarič tudi s precej manj izkušnjami kot Pečnik. Stajiču se odpira prostor, odkriva se Rusič. Rusič ima priložnost, še vedno Rusič, in Celjani vodijo z 2-1. Celjani so v finalu slovenskega pokala. To si pravzaprav upam trditi, ne glede na znano frazo, da je žoga okrogla. Dejan Rusič je v 81. minuti Celjane popeljal v finale slovenskega pokala. Seveda, mariborska obramba je bila razrečena. Rusič je tokrat lepo počakal, pokazal rutiniranost pred golom. Takole izigral mariborsko obrambo in potem z levico, tokrat z levico, potrdil uvrstitev Celjanov v finale slovenskega nogometnega pokala. Velemojsterski zaključek. 81. minuti. Mariborčani bi sedaj morali doseči 3 zadetke v teh, recimo, 10 minutah, ki so še preostale do konca srečanja. To bo rumeni karton, kot kaže, za Vuksanoviča, ki je takole zaustavljal Razina. Rusič strelja in kakšen gol Dejana Rusiča. Euro zadetek v celjskem športnem parku, strelec pa Dejan Rusič. Izjemen zadetek Rusiča, to bomo videli še enkrat. Poglejte, takole preko živega zidu, mojstersko v sam desni zgorni kot Ismirja Pintola, CNC publikum. To, da zakaj ne bi danes zadel tudi... Zdaj bodo morali Celjani vendarle zaigrati nekoliko bolj napadalno, kajti izgubljajo z 1-0. Zdaj Rusič ima priložnost, Rusič in gol! 35. minuta srečanja, torej le minuto po vodstvu Domžal, zadetek Celjanov. 35. minuta, 1-1. Mi smo torej zaston napovedovali dobrega srečanja. Obe ekipi sta tule po dobre pol ure srečanja zadeli. Takole je Dejan Rusič brez težav premagal Strajnerja, ki je bil brez moči. Napaka domžalske obrambe, ki se je morda še nekoliko veselila tega vodilnega zadetka. Toda Rusič je takoj kaznoval nezbranost in spet se v domžalskem športnem parku vse začenja znova. Na semaforju je 1-1.
Sešlar. Lepo Rusić u priložnosti. Rusić, vratnica. Najbliže zadetku smo bili u 19. minuti. Sešlar je podal, Rusić je streljal, vendar pa žoga je zadela vratnico in se je odbila v polje. Simon Sešlar, torej sedaj ni Dareta Vršiča. Sešlar predloži na drugo vratnico. Čadikovski, Pelhan brani, Rusić strelja, Rusić in ne naproti nič. Vendar le zadetek CMC publikuma in to praktično prvem neposrednem strelu v okvir gola Bele krajine. Simon Sešlar je poslal predložek, Čadikovski je poizkušal, potem obramba Pelhana, odbito žogo pa je Dejan Rusić mojstersko spravil v mrežo Bele krajine. Tu še enkrat tudi v ponovljenem posnetku, takole Sešlar na drugo vratnico, Čadikovski, Pelhan je strel obranil in potem pravzaprav z težkega položaja z volejem, lepa poteza Dejana Rusića, 39. minuta. Rusić, priložno za Celjane, padev je Čadikovski in brez 11 metrovke. To je priložnost, Rusić strelja in gol. Hitler zgodem za nekaj cen celja publikuma, 7 minuta. Klopi je sicer še njegov rojak, Zoran Baldovalijev. Prav tako napadalec po vokaciji. Zdaj le križnik. Precej Celjanov, zdaj to bi lahko bilo nevarno in ena proti nič. Strelec je Rusić. Dejan Rusić